Na nedeljo Kristusa kralja vesoljstva je papež Frančišek pred opoldansko molitvijo poudaril, da Jezusovo kraljestvo v nasprotjem svetom, kjer vladajo tekmovalnost, orožje, strah in manipulacija z ljudmi, prinaša evangeljsko logiko, ki se izraža v ponižnosti in zastojnskosti. To Jezusovo kraljestvo prihaja tiho, a učinkovito in sicer z močjo resnice. Za kristjana govoriti o moči in oblasti pomeni sklicevati se na moč križa in Jezusove ljubezni. Gre za ljubezen, ki ostane trdna in celovita, tudi ko je zavrnjena in ki se pojavi kot dopolnitev življenja v popolnem darovanju samega sebe za človeštvo, je dejal sveti oče. Jezus ni stopil s križa, da je lahko vse ljudi odrešil njihovih grehov, kar je dobro razumel desni razbojnik. Moč Kristusovega kraljestva je torej ljubezen, zato nas njegovo kraljestvo ne zatira, ampak nas osvobaja naših šibkosti in bede ter nas spodbuja, da bi izbirali pot dobrega sprave in odpuščanja, je poudaril papež Frančišek. Di fronte alle tante lacerazioni nel mondo, zaradi tolikih bridkosti, ki so na svetu, ter zaradi preštevilnih ran na meso človeštva, prosimo Devico Marijo, naj nas podpira pri našem prizadevanju posnemati Jezusa, našega kralja, da bomo uresničevali njegovo kraljestvo z dejanji nežnosti, sočutja in usmiljenja. Po pozdravih vernikov iz različnih krajev sveta je papež Frančišek spomnil, da ga čaka potovanje v Afriko, med katerim bo obiskal Kenijo, Ugando in Srednjeafriško republiko. Vse vas prosim, da molite za to potovanje, da bo za vse te drage brate in tudi zame to znamenje bližine in ljubezni. Skupaj prosimo Marijo, da blagoslovite ljube dežele, da bo tam mir in blagostanje.